na Arkont. Želeli jih boste pokazati. Skupaj do najboljše izbire. Preverite ugodno ponudbo gotovinskih in stanovanjskih kreditov Nove KBM. Obiščite nas v najbližji bančni poslovalnici ali enoti Pošte Slovenije in skupaj bomo izbrali vam prilagojeno rešitev. Nova KBM. Lep pozdrav, spoštovani in spoštovane, v oddaji Sreda v sredo. Po čem bo pomemben ta teden? Morda potem, da v petek zaprisega oziroma prevzema vodenje Združenih držav Amerike novi predsednik, 45. po vrsti, Donald Trump. Ta je sicer nekako tudi povezan z slovenskim dogajanjem, ker konec koncev še dan danes, čeprav je to za že dejstvo, da je Trump predsednik, naši dominantni mediji na veliko jokajo zaradi poraza Clintonove, zaradi konec koncev konca Obamove politike in predvsem pa zanimivo je to, da tudi dan danes še vedno iščejo dlako v jajcu, kar se tiče Donalda Trumpa. Nekaj besed na to temo bo vas pregovorila z mojim gostom in sicer profesor dr. Igorjem Ivanom Štuhecem. Pozdravljeni v oddaji Sreda v sredo. Kaj pravite na ta fenomen Trumpa? Ja, če bi slovensko novinarstvo zahtevalo visoko profesionalnost, potem bi že zdavne morali zamenjati svojega dopisnika v New Yorku, gospoda Žitnika. Zato, ker to, kar je on počel pred volitvami in kar mora zdaj govoriti po službeni dolžnosti, je seveda skregano z zdravo pametjo, z racionalnostjo in z novinarsko profesionalnostjo. Torej, že na tem primeru lahko vidiva, da je Slovenija zmedena kokura, ko gre za vprašanje, kdaj zmaga nekdo, ki recimo spada iz nekega, rečemo temu pogojno, bolj levo-liberalnega konteksta in če zmaga nekdo iz desno-konzervativnega konteksta. Ne? Ampak to že spremljamo vsa desetletja od druge svetovne vojne naprej, zato ker nekateri še vedno, ne tudi preko javne televizije, propagirajo revolucijo kot rešitev za nacijo. Ne? Mi pa jaz mislim, da ne rabimo dobene revolucije, se vendar živimo na srečni strani sveta. Ne samo na sončni strani Alp, mi živimo na srečni strani sveta. Ja, ampak po eni strani je to tudi res, ne? Če pogledamo, kaj se dogaja na južni polobli, kaj se dogaja v sredini in kaj se dogaja na severni polobli, pa smo na nek način na srečni strani. Ampak mi te sreče nočemo v svojo korist obrniti. Pa zmivo, po isti poti gre tudi konec koncev slovenska uradna politika, kar se tiče odnosa do... Seveda, se to je ves mainstream, ne, ki na ta način non-stop trobi eno in isto, namesto, da bi se vprašal o dejstvih in počakal na dejstva. Ne? Tako da, gledajte, tu ne bova odkrila dobene tople vode v Sloveniji, ne? Pa naj si gre recimo za uradno zunanjo politiko, naj si gre za uradni medijski trend, vse posod smo pri tem. Ne? Gospod Rupel bi najbolj še rekel, ne, da eni še zmiraj svoj vrednostni red temeljijo na koncu druge svetovne vojne, ne pa na koncu in propadu komunističnega sistema. In v tem je dejansko ves keč te zgodbe. Povejte mi, razen fenomena Trump, ki se je zgodil novembra lani na volitvah, kaj je še takega, kar je zaznamovalo po vaši presoji leto 2016, ki smo ga prekrižali? No, leto 2016 vsekakor ni bilo neko lepo leto. To je bilo leto velikih napetosti, veliko tragedij, nesreč, vsega mogočega. Jaz sem nekako uporabil eno metaforo ob letošnjem božiču in novem letu, ko sem napisal voščilnico Chiaro Scuro. Pardon. To je bilo leto, ki ni bilo chiaro, ki je bilo skuro. In obskurno dosti krat tudi. Ne? Tako da upajmo, da smo se nekako tega leta koliko toliko osvobodili in da smemo upati na malo boljšo prihodnost. Na vse zadnje po stoletni pratiki vstopamo v leto sonca,
da bi nam vsaj enkrat malo zasijalo. Tako da jaz za minulim letom moram reči, da nič ne žalujem. Že res, da je tudi po kitajskem horoskopu letos leto petelina, ne, kar bi zopet naj nekaj pomenilo pozitivnega. Pozitivnega, ja. Ampak vseeno, stvari, ki so se nam dogajale lansko leto, od migrantske krize in tako naprej, se vleče še naprej. Konec koncev, tudi zaradi migrantske krize Evropa vsak dan bolj kaže, kako je ranljiva, kako konec koncev vsak vleče na svojo stran. Ja, to je po eni strani res, po drugi strani pa bo morda tudi vsa ta zgodba botrovala temu, da bodo prišli, upamo, na površje tudi politiki, ki bodo ne samo glede migrantske krize, ampak tudi sicer glede Evrope imeli malo bolj uravnoteženo stališče. Ne? Tako da verjetno se bo v Franciji zgodil en preobrat, ki upamo, da bo šel na pozitivno. Zdaj, kaj se bo v Nemčiji zgodilo, bo veliko vprašanje, zato ker se v vsakem primeru bo gospa Merklova pokasirala svojo napako, ki jo je naredila in ki jo je tudi že priznala. Recimo, če bi takrat, ne, jeseni 2015, kdo poslušal kakšnega politika iz kakšne male države, bi se v Evropi marsikaj drugače odločalo. Ne. Vse vemo, tudi čez Orbana na Mađarskem so imeli vsi strašno veliko zapovedati, zdaj pa počasi vsi za njim capljajo in sprejemajo podobne okrepe, vključno z Slovenijo. Ne. Tako da, to so vse neke stvari, ne, kjer preprosto lahko rečemo, obstajajo neka dejstva, ki so se zgodila, ki so primerljiva in ki kažejo na to, kdo je videl 5 cm pred nosom in kdo ni videl dovolj daleč. Ne. Po drugi strani pa seveda, tako kot sem na začetku rekel, mi dejansko živimo na sončni strani sveta. In to dejstvo nas mora seveda vznemirjati ob tem, da tako rekoč koristimo vse kapitalske dosežke tega sveta in te civilizacije, medtem ko drugi del sveta, južna polobla in pa revni narodi, pa zaradi tega trpijo in če trpijo in iščejo neki izhod, je to seveda tudi trkanje na našo vest. In v tem smislu pa mislim, da moramo dati prav tudi papežu Frančišku, ki gleda na stvar globalno in ki neprestano opozarja na to, da je razkorak med peščico bogatih in pa ostalo veliko večino dejansko revežov na tem svetu prevelik in da je to sorazmerje tisto, ki povzroča tudi vse te konflikte. Tako da jaz mislim, da bogati Zahod bo moral to zadevno spremeniti svojo politiko in gledati na to, kako bo začel podpirati in investirati in iskati delovne možnosti tudi za ljudi, ki pritiskajo zdaj na evropska vrata. Tako da je dosti kompleksen problem. Zanimivo, profesor Rizman je pred dnevi v intervjuju nekako neke sence strahu navrgel v globalnem smislu, namreč zaradi pojava 5 oblastnikov, samopašnih oblastnikov, začel je konec koncev s Trumpom, šel na Putina, na kitajskega predsednika, pa na indijskega predsednika, pa še na koga drugega. Ja, gospod profesor Rizman bi kaj takega mogel našteti že pred 40 ali pa 45 leti, pa takrat je na to pozabil, tako da počakajmo. Ne? Recimo to, kar nekako zdaj se zdi, ne, da bo Trumpova politika vizavi Rusije, najbrž ni tako slabo, ne? Zato ker ruska politika in pa ameriška politika bi v tem globalnem smislu, če bi bile bolj nekako z roko v roke, lahko naredile več pozitivnega kot pa negativnega. Po drugi strani pa seveda vsi vemo, kdo je Putin, vsi vemo, kaj je naredil z Ukrajino in tako naprej. Ampak jaz mislim, da to zadevno Trump oziroma vse to ni samo Trump, ne? Tu so vendar le republikanci, niso tako naivni, da bi kar nekaj nasedli. Ne. Res pa je, da verjetno, ne, tako kot se je v zgodovini veliko krat zgodilo, za ceno nekih globalnih, morda bolj pozitivnih trendov, bo pa nastradal kakšen majhen narod ali majhna skupnost ali pa tako kot recimo ta sporni Krim, ki ga je Putin zasedil. Tako da to so te zadeve neko mali kratko odnesejo, takrat, ko se veliki povežejo. Če se pa veliki povežejo v smislu, da gre na globalni ravni nekaj v boljši smeri, pa tudi ni tako od muh in tako slabo. Tako da, ne vem, morda se pa nekateri bojijo, da se bosta Putin pa Trump povezala vizavi islamizacije Evrope.
Vse to je glih tisto, ne? Namreč po eni strani Putin Trump napoveduje protekcionizem, torej zapiranje Združenih držav Amerike in njihovo krepitev, hkrati pa daje vedeti svojemu znancu čez lužo veliko, da bo pa popustil, kar se tiče sankcij, ki jih je tako so Združene države Amerike, kot tudi konec konca Evropska unija uvedla zaradi Krima. Ja, zdaj, ne, tu so pač ti veliki akteri, bi lahko rekli. Ne, mes imamo še Kitajsko, ne, in če se Amerika z Rusijo povezuje, ne, potem to tudi seveda za Kitajsko pomeni določen signal. In potem je seveda nesporno ta radikalni islamizem, ki igra naprej svojo vlogo, ki je vsekakor nevarna in če pogledamo recimo obdobje Obame, ko nekateri so ga že razglasili za svetnika, predno je sploh začel vladati, drugi ga zdaj jo obžalujejo, ampak se vprašamo, kaj pa je Amerika naredila v sirski krizi, kaj pa je Amerika naredila pri tej celi emigratski zgodbi, kaj je Amerika naredila pri tako imenovanih arabskih revolucijah. In to vse se je dogajalo v času Obame, pa doben resno ne analizira. Ja, celo Nobelovo nagrado za mir, ampak doben se resno ne vpraša, ali je ta ameriška politika res bila takšna, da je potrebna vse hvale in da še zdaj, ko še nova ameriška politika nič ni naredila, je že potrebna vse kritike. Tako da, gledajte, tu so tako, bi rekel, iracionalne zgodbe, da ti je včasih malo slabo, ko to gledaš pa poslušaš, ali pa je boljše, da sploh ne gledaš pa sploh ne poslušaš. Povejte me, ti potem normalno razumljivo, da je pa slovenska politika, zunanja politika, mednarodna politika, pravzaprav v nekem labirintu, ne ve kam gre in kam bo šla. Ja, to ni čudno. Ne. Tudi zaradi ministra, ki ga imamo, verjetno. Zaradi ministra, ki ga imamo, pa zaradi cele levo-liberalne strukture, ki nikoli ni bila na poziciji, da je nacionalni interes res tisti, ki mu more najbolj slediti in da je potrebno za narod skrbeti tako, da ne glede na to, kakšne so mednarodne politične konstelacije, da ga ohranjaš čim bolj na varnem in da mu omogočaš, da čim bolj normalno živi in prosperira. Tole vigi, vagi, sem pa tja, enkrat bolj pri Putinu, drugič bolj na neki drugi strani in tako naprej, ne, to seveda tudi za slovensko zunanjo politiko ni dobro, ne, poleg tega bi mi morali, če kaj ne, bi morali imeti v zunanji politiki stabilno linijo, ne glede na to, ali imamo bolj levo liberalno garnituro na oblasti, ali imamo bolj desno konzervativno garnituro na oblasti. Poglejmo, kako delajo to velike nacije. Ne? Recimo, zunanji ministri se ne menjajo ob vsakih volitvah in ob vsaki spremembi, ko pride do zamenjave višje garniture v politični sferi. Ne? Dosti krat zunanji ministri ostajajo, zato ker se vsaka pametna država zaveda, da v zunanji politiki ja, mora biti kontinuiteta, država mora imeti tu jasno linijo. In če ima jasno linijo, ne potrebuješ kar naprej nekih sprememb in eksperimentiranja na tem področju. Tako da to zadevno je seveda Slovenija, bi rekel, rahlo zgubljena. Ne? Po moji oceni je tudi velika napaka, da se nismo veliko bolj povezali s to višegrajsko linijo, zaradi tega, ker države bivšega komunističnega sistema imamo skupne probleme, skupne interese in smo tudi upravičeno vizavi Evropske unije kritični in ta kritika bi lahko bila tudi skupna in če bi bili nekako v tej verigi povezani, bi imeli bistveno večjo moč. Ne? Zdaj, če pogledate, Poljska ima v vsakem primeru veliko moč v Evropski uniji, ne? In če bi mi imeli zaveznike tu, kjer so seveda posttranzicijski oziroma tranzicijski interesi vsekakor zelo podobni, bi to za našo pozicijo v Evropski uniji bil po mojem plus. Ne, ne pa enkrat smo bolj tam, drugič smo bolj tu, sploh pa če gledamo preko nekdanje železne zavese in se tam spogledujemo, pa to pomeni, da nam nekaj manjka pri politični zavesti in pri politični raciji. Mi se pa sosedi prepiramo okoli terana, bo ali ne bo, hkrati pa naš predsednik načrtuje pot preko Moskve v Kijev, kar se mi zdi zopet nekak nedefinirana politika.
Ja, zdaj lahko rečemo, da pravzaprav v zadnjem obdobju politično inicijativo na zunanjem političnem polju predsednik države, ne pa več zunanji minister. Ne? Tako da to je najbrž del predvolilne strategije. Na vse konec koncev mislim, da je že cela država zapadla v neko rahlo predvolilno euforijo. Letos imamo sicer predsedniške volitve, prihodnje leto naj bi do maja meseca bile pa državnozborske, pa vendar vse, kar se dogaja, kar oblast v danih trenutkih ponuja, izgleda kot da gre za neke PR-ovske poteze, s katerimi želi pridobiti čim več volivcev na svojo stran. Ja, se to je na nek način normalno. Ne? Ni pa normalno, da ko pride neka garnitura na oblast, ne izpelje reform prvi dve leti, zato da potem drugi dve leti pred drugimi volitvami ima kaj pokazati. Ne? Zdaj pa, če nima nič pokazati, potem se pa lahko zateče samo k bombončkom, ki jih deli na ta način, da bo seveda še večja luknja v državnem budžetu, da bomo še vse bolj zadolževali in da si kupujejo seveda tisti del volilnega telesa, ki jih je večinsko pomagal spraviti na oblast. In to je javni sektor. Ja. Povejte mi, profesor Štuhec, namreč lansko leto je bilo tudi precej zaznamovano s tem, da se je prvič zgodilo kar nekaj kazenskih dejanj vezanih na vlome rope v cerkvah, pa konec konca tudi primera z tem, da so neznanci, zanimivo, še danes so neznanci, ki so narekovaj onečastili kapelico gor na Šmarni gori. Kaj to pomeni? A ta družba se zaradi te politike nekako rezervirano obnaša do cerkve? No, jaz mislim, da to vzdušje, ki je v Sloveniji vizavi katoliške cerkve, tako negativno nastrojeno, bi rekel, zadnjih 15 let, izrazito zadnjih 15 let, ima seveda svoje posledice. Ne? Če govoriva recimo o teh konkretnih primerih, potem je tu po eni strani v ozadju, ne, neka fama, ne, koliko ima cerkev denarja, koliko je cerkev bogata in tako naprej. Ne. Zato ti roparji poskušajo pač tudi iz župnišč odnesti neke denarja, ne, ampak kot vemo, večinoma seveda tu ni neka zlata jama. Ne. Tako da to je en problem, ki je v ozadju, ne, to ustvarjanje neke podobe cerkve, ki je popolnoma mimo vsake realnosti in resničnosti, kako dejansko je v župnijah, kako je s cerkvijo na Slovenskem in da je to, da je cerkev bogata, čisto navadna laž, ki so jo skonstruirali mediji in ki jo seveda del slovenske politike na veliko podpira. Po drugi strani pa, če bi recimo oblast reagirala na te pojave, ko so bili prvi to vrstni pojavi, spomnimo se podgane v naročju Brezjanske Marije, če bi takrat drugače odreagirala, če bi takrat nekdo bil obsojen, če bi takrat tudi za to moral eno globo plačati, ne, bi si vsak naslednji večkrat premislil, predno bi delal neke podobne neumnosti. Ne. Pojav svinjskih glav okoli bodoče mošeje je v medijih razvil pravi horonski odziv. No, vse tudi je prav, da se je tudi na tisto opozorilo, ker tudi tako početje nima svojega mesta, ampak to samo kaže tudi na to, kako je slovenski prostor nenormalno negativno razpoložen do vsega religioznega in kako je tudi še posebej pa nerazpoložen do katoliške cerkve zaradi vseh zgodb, ne, ki so se napihovale in v ozadju katerih je pravzaprav v glavnem ena velika laž. Pred dnevi sem prebral, menda je mariborska nadškofija nazaj državnemu skladu za kmetijska zemljišča in gozdove prodala neko zemljo, ne? In normalno v medijih se pojavlja vprašanje, zakaj sploh se prodaja nazaj, zakaj se je sploh cerkvi dalo. Torej, vprašanje denacionalizacije je znova nekako odprto. No, se mislim, da tudi nekdani predsednik Kučan rekel, da je to ena največjih napak po osamosvojitvi denacionalizacije. Onda je veren, ne? A tudi to ne vem. Se to je priznal, tako je na nekem predvolilnem. Glede denacionalizacije, to ni ena največjih napak. Največjih napak je to, kako se je to počelo in kako se je počelo prav glede cerkve.
Namreč tisti njegovi prijatelji, ki so tudi bili deležni denacionalizacije, niso bili nikoli v medijih, že dolgo uživajo sadove vsega tega, kar so dobili nazaj. Samo cerkvene zgodbe se vlečejo v zadnjih par procentov, ki so še ostali nerešeni. Zaradi česa? Zaradi tega, da se lahko ob vsaki taki zgodbi, ki se pojavi, cerkev prikazuje v javnosti kot nekega velikega grešnega kozla. In to, kar ste rekli, ne? Točno tako, ne? Mariborski škofiji zdaj nekdo očita, da nekaj prodaja. Ne? Prej pa se je očitalo, da je cerkev naredila milijardo pa pol lukne v slovenskem bančnem sistemu. Ne? Najprej je tisto velika laž, ki jo tudi nacionalni mediji do danes ni popravil. Gospod Bobovnik skupaj z mano na odmevih, oziroma mislim, da je bila Tarča, kaj je bilo, ne? Je trdil, da je šlo za 800 milijonov. Ne? Danes pozitivno vemo, da ni šlo za dobenih 800 milijonov, da je to bila napihena zgodba, ki so jo slovenski novinarji in pa najbrž tudi kakšna od slovenskih bank lansirali preko italijanskega novinarja, zato da je celi svet dobil vtis, kako je ena mala škofija se zadolžila tako rekoč za neverjetno visoko vsoto denarja. A zanimljivo je to, da se take velike zgodbe, oziroma ti poki, ne, zgodijo, ko nekdo zunaj, na tujem, lansira informacijo o Sloveniji. Spomnim se Patrije. Patrija pa to je bila sporedna zgodba. To sta bili dve popolnoma sporedni zgodbi, ki sta seveda skušali po eni strani diskreditirati vodjo opozicije, na drugi strani pa diskreditirati cerkev in to jim je v veliki meri uspelo. Vodstvo slovenske cerkve je bilo obglavljeno, po domače rečeno. In ta negativna podoba seveda jo je cerkev pokasirala na osnovi nerealnih številk in tudi na osnovi nepoznavanja nekaterih dejstev, ki so danes popolnoma jasna. Prvič, zvonovi so imeli na začetku leta 2010 več premoženja, kakor so bili zadolženi. Ampak kdo ni hotel se pogovarjati o prolongiranju reševanja kredita in tako naprej. Dve slovenski banki, Ljubljanska banka in Abanka, obe takrat seveda pod komando levičarske garniture v Sloveniji, ki so ne samo to, da so hoteli Mariborsko škofijo preko zvonov spraviti v ta položaj, v katerega so jo spravili, ampak so hoteli še v to potegniti Ljubljansko nadškofijo. V to so takrat hoteli potegniti celo zgodbo Ljubljanske nadškofije, njene denacionalizacije, ker jim takrat ni uspelo in ker zdaj prihaja do tega, da so zavlačevali namerno, smo zdaj tu pred neko odškodnino in zdaj spet moralizirajo okrog te odškodnine oziroma bi spet radi, ne, celo v retroaktivnem smislu spremenili, da pa v primeru Ljubljanske nadškofije se pa ta odškodnina ne bi plačevala in take neumnosti. Ne. Skratka, ves čas se prikazuje katoliško cerkev v Sloveniji kot tako rekoč glavnega roparja. In zvonovi, prvič so bili samostojni pravni subjekti, drugič Mariborska nadškofija kot nadškofija je sicer preko rasti bila solastnik, ampak tisto, kar je danes popolnoma jasno, in to je celo gospa Bratuškova povedala, ne, da je šlo za 450 milijonov, torej ne za 800, torej za polovico skoraj manj, kot se je lansiralo v javnost in kot je nažalost nasedla vsa svetovna javnost, vključno z delom vatikanske diplomacije očitno, ker če vatikanska diplomacija bi prišla do realnih številk, bi najbrž marsikakšni stvari drugače odreagirala. Mi smo pa žrtve vsega tega. Naša škofija, na Mariborska nadškofija in oba sufragana, smo v veliki meri žrtve vsega tega. Ampak, tako kot sem jaz sicer nekoč rekel, da bomo marsikaj požrli, tudi to smo požrli, tudi to bomo požrli, ampak uničili pa nas ne bodo. To pa jim ne bo jasno. Tu bomo naredili kratko vejico, zakaj, ker imamo dva oglasa za objaviti.
Želeli jih boste pokazati. Skupaj do najboljše izbire. Preverite ugodno ponudbo gotovinskih in stanovanjskih kreditov Nove KBM. Obiščite nas v najbližji bančni poslovalnici ali enoti Pošte Slovenije in skupaj bomo izbrali vam prilagojeno rešitev. Nova KBM. Če 7 let prije konec, vse prav prije, ne? Tudi informacije, resnica o zadeve. Informacije o tem. Zdaj, če smo že pri tem, ko smo se pogovarjali o zvonovih, ti so imeli portfelj, ki je bil zelo zdrav. Ja, in še danes obstaja. In še danes obstaja, danes, ampak je pa vlastnik koga drugega. Tako. Ja. Ne? Se pravi, ta portfelj se je ukradil, ja. Dobesedno se je ukradil, zato da z njega lahko danes nekdo dela profit. Glejte, meni je dokončno se razblinilo vse, kar je bilo še v megli o prodaji Heliosa. Kdo mi bo dokazal, da je neka firma v 3 letih iz vrednosti 140 ali koliko milijonov 590, na 590 šla. Ja, to so pa res čudodelniki, ki so sposobni v 3 letih sred Slovenije iz enega Heliosa narediti tako rekoč 3-krat večjo vrednost. Mislim, če bi take čudežnike imeli mi vse povsod v Sloveniji, pa bi nam pa rešilo ne tako kot v Švici, nam bi moralo iti skoraj že kot v nebesih. Ne? To pomeni, nekdo je namerno takrat spravljal stvari tako, da so se poceni kupovale, da se zdaj drago prodajajo. Zvonovi, ki so bili lastniki Heliosa, vsaj polovico vsote svojih kreditov bi zdaj iz te kupnine poplačali. In banke bi dobile ne polovico nazaj vsega denarja, banke bi od zvonov dobile v naslednjih 10 letih 100% vrnjene kredite, če bi seveda to bila politična volja. In zdaj še rečva to, kdo je bil takrat na oblasti, katera politična volja se je takrat zgodila. Premier je bil sedanji predsednik države, gospod Pahor, finančni minister pa je bil celo Križanič, ki se deklarira za katoličana. In ki je praktični katoličan. Torej, ampak imena, obrazi oseb, ki so si s provizijo in pa vsem te napolnili žepe, to bo pa neznanka. Ne? To bo neznanka, ne? To bo neznanka in tega ne bo nihče procesiral. Vse poglejte, ko se je Helios prodal, a je bila kakšna medijska propaganda, je bila kakšna galama, je kdo o tem razpravljal? Vse tiho in mirno. V enem dnevu je šlo to mimo in davkoplačevalci sploh ne vejo, kako jih je nekdo o 15. Kaj pa tisti, ki so bili konec konca tudi delničarji, solastniki v obeh zvonovih, tisti so pa se obrisali pod nosom. Tisti so se obrisali pod nosom, ampak jaz mislim, da bi delničarji lahko zdaj ob te situaciji sprožili verjetno kakšen pravni postopek. Ne vem. Zanimivo, ne, kako načelna je Alenka Bratušek zdaj v parlamentu, ne? Ja, seveda. Ja, zdaj je zelo načelna, zato ker je videla tu še zadnjo možnost, da se reši pri naslednjih volitvah, ampak očitno, ne, so je tudi pravniki dali vedeti, ne, da s te zgodbe bo malo kruha, ne. Ampak glejte, ta zgodba je lansirana spet zato, ne, da se v leto pred volitvami rola katoliško cerko po sceni. In da se jo kar naprej prikazuje, ne, kako je pohlepna, kako je naredila narodu ne vem kakšno škodo in tako naprej. To je cilj. In to je tako prozoren cilj. Kdor tega več ne vidi in kdor tega ne razume, tisti v Sloveniji ne razume nič. Ampak žal je takih preveč, da bi lahko ta slovenska javnost začela uporabljati tiste sive celice, ki bi kazali pravo smer. Ja, zato ker je večina medijskega prostora tako usmerjenega in ker večina medijskega prostora dirigirano spušča informacije. Glejte, pred tisto znamenito sejo odbora, na katerem je Bratuškova skušala spraviti skozi ta svoj predlog, ne, so vsi mediji zvonili spet po naših škofijah, tudi mene so klicarili. Ne. Zdaj, naenkrat
dan pred tem, ne, so že vsi pripravljali teren, kako bo potem se na tisti komisiji to odvilo, ker pa se tam ni odvilo tako, kot so pričakovali. Naslednji dan skoraj niste našli informacije, da je Bratuškova tam propadla in da, ne vem, trije so glasovali za njen predlog ali koliko. Niti točno ne vem, ker ni bilo tega jasno sporočeno. Medijska scena je ena od ključnih komponent, ko se pripravljajo volitve. Do julija lani je bil Ivan Štuhec, bom rekel, kot oster, jasen kritik, komentator in tako dalje, precej prisoten v javnosti. Potem se je pa malo umaknili, vas čez jesen nisem nikjer zasledil. Ja, to sem res naredil, najprej tam že konc poletja nisem, potem pa v jeseni nisem nadaljeval z komentarji v drugih medijih, razen v cerkvenih, kjer pa sem še zdaj prisoten. Povejte mi, kako zadevo spraviti v drugačno, obrnemo sliko konec koncev? Ja, to je vprašanje, na katerega si že na nek način 25 let ne moremo točno odgovoriti. Ne? Jaz mislim, da tu je bilo po eni strani veliko zamojenega, po drugi strani pa tudi premalo narejenega. Če hočete, moja kritika desno-politično-konzervativnemu polu je, da ni poskrbela za to, da bi si izšolala kader za področje medijev. Doma si ga ne more, se bi ga morala poslati v tujino. Jaz bom rekel, ne poznam ljudi, ki jih bi kdo poslal recimo na ustrezne medijske hiše v tujino vsaj za pol leta, da se tam naučijo, kako se te obrti streže. In potem, če ti nimaš kvalitetnega kadra, tudi če imaš denar, tudi če imaš tehnologijo, s tem nisi rešil problema. Zato, ker brez kvalitetnega novinarstva mi ne moremo postaviti dobenemu ogledala. In mislim, da je to naš največji problem. Največji problem na desno-političnem polu je, da smo tu premalo profesionalni in ker če si premalo profesionalen, potem te tudi druga stran ne vzame dovolj resno. Če pa bi videli, da je tu visoka profesionalnost in celo večja ali boljša, potem pa bi tudi drugi začeli morda malo razmišljati. Da se približujejo volitve, pa naj bodo zdaj redne ali pa predčasne, konec koncev napoveduje tudi oblikovanje nekih na desnem polu v glavnem novih strank, od, ne vem, Gibanja za otroke gre, do Bovška, do, ne vem, Kanglerjeve Nove Slovenije in tako dalje. Hkrati pa vidim, da se zdaj nekako skuša oblikovati neki nov steber na desnem polu, na katerem načelo želi pač biti gospa Novakova. Ja, ta novi steber meni čisto nič ni jasen, kaj bi to ne bilo, ne? Ker lahko ti oblikuješ sicer nek krog ljudi okrog gospodarskega programa svoje stranke, ampak če hočeš ta program uveljaviti, moraš imeti tudi vse relativno večino potem v parlamentu. Tako da, kakšen bi naj ta steber bil v političnem smislu, tega še nam nišče ni povedal in ne vem, kako bi naj to izgledalo. Nastajanje novih strank se mi zdi, da glede na to, kakšna je situacija v Sloveniji, in kaj pri ljudeh dejansko nekje nove stranke pomenijo, se mi zdi, da je lahko pozitiven pojav, vendar če pod enim pogojem, da se bodo politične sile, ki razmišljajo o privatni lastnini in o državi in o zonanji politiki in o gospodarstvu in o financah in tako naprej sorodno, jasno pred volitvami povezale, dale jasno vedeti, kaj je njihov skupni program, potem imajo možnost, če pa bo to povzročalo še do večjo razpršenost na desnici, potem pa bomo morali najbrž po naslednjih volitvah samemu sebi reči hvala, da smo še en mandat podelili nekomu drugemu. Sej, pojav novih obrazov je že tradicija, ne? Kar se ja, to je že slovenska folklora. Ampak zanimivo, ne, da k tej tradiciji folklori v veliki meri prispevajo tisti, ki merijo oziroma umerjajo javno mnenje. Ja, seveda. Tisti se največ prispevajo k temu. Vedno so nov obraz naredili mediji. Nikoli ga ni bila sposobna politika sama narediti in seveda tu imamo ključni problem.
Mi imamo ključni problem na medijskem področju in ta se je seveda tudi v zadnjih 15 letih bistveno poslabšal, ne pa izboljšal. Če jaz pomislim recimo na medijsko vzdušje, ker veste, da sem sam bil veliko prisoten v vseh mogočih medijih, ne, če pomislim na vzdušje tam do leta 2000, 2000 morda še par let na čez, 2-3, je bilo bistveno drugače, kot je danes. Ne? Danes pa, ker so seveda mediji tako trdo v rokah, bom rekel, stare nomenklature z novimi obrazi in njihovimi potomci, ne? Je pa situacija bistveno slabša, kot je bila pred družbenimi spremembami. Mi imamo danes medijsko sceno, ki je slabša, kakršna je bila v poznih 80-ih letih. Pomislite recimo na delo v tam leta 89 in Slivnikove komentarje. Če si hotel vedeti, kaj o Sloveniji si moral brati delo. Danes lahko mirne duše shajaš brez dela, ker v delu nimaš kaj prebrati. Če pa še ga že slučajno kdaj kupiš, pa si ponovno tako razočaran, da ga naslednji mesec spet nikoli ne boš kupil. In tako je z vsemi dnevniki. Dnevniki, recimo pogledajte, dnevniki nimajo tako rekoč enega več tako profiliranega komentatorja, za katerega bi ljudje rekli, tega moram brati, zaradi njega kupim časopis. Tega v Sloveniji ni več. In vsi ti bi se morali vprašati, kaj se dogaja na medijski sceni. Jaz vam odkrito povem, da ne berem dobenega tiskanega medija več, da berem samo elektronske medije in koliko informacij potrebujem, mislim, da sem čisto dosti informiran, mi je to dovolj. Ta medijska scena, ne, veva, na levi polu je pravzaprav vse jasno vezano na jasne lastnike, državno RTV pa je tako tudi v spregi z oblastjo. Desno-sredinski ali pa konzervativni mediji, tu imaš peščico na prste ene roke, ki lahko prešteješ. Tudi vi ste bili nekako vpeti v razvoj projekta Nova TV, kako ga ocenjujete? Ja, moram reči, da sem pričakoval bistveno več in da nisem najbolj zadovoljen. Razlog sem pa že prej razložil, ki je. Zato, ker je po eni strani res problem dobiti dober, kvaliteten kader v Sloveniji, po drugi strani pa, če se takega projekta lotevamo, potem bi morali na to prej misliti in bi pravi čas morali dati ljudi pripraviti, zato da bi nastopali potem na novem mediju dovolj profesionalno in kompetentno. Na koncu najnega pogovora, spoštovani dr. Štuhec, vrniva se nazaj v mariborsko nadškofijo. Tukaj smo sedaj v knjižnici zavoda Antona Martina Slomška, to je zdaj čigavo. Ja, to je zdaj tako. Ne? Zaenkrat je še last mariborske nadškofije in verjamem, da bo tudi ostalo, ampak seveda banke upnice so nad nami, ne? In mi delamo na tem, da celotni zavod odkupimo. In to se mora zgoditi v leto 2017. Tu imate verjetno srečo, v narekovaju bom rekel srečo, da vam nekako ob strani stojijo prijateljske škofije, nadškofije iz Avstrije in tako dalje. Ja, moram reči, da tu mi kakšne posebne velike sreče nimamo s temi sosednjimi škofijami. Ne? Te so se nekako zavezale bolj za to, da sam sistem nadškofije kot nadškofije pomaga reševati, kar zadeva zavoda. Se iščejo drugačne rešitve in druge rešitve, ampak mi smo dobili nekako 3 leta manevrskega prostora, se pravi do 2. leta spomladi moramo najti neko rešitev, kajti sicer bi recimo od 2. leta naprej morali plačevati najemnino, kar pa bi bil čisti nesmisel, ker če hočemo zadevo rešiti, jo moramo rešiti v letu, ki je v katerega smo stopili in jaz verjamem, da se bo to tudi zgodilo in na nek način verjamem tudi, da bo to mali Slomškov čudež. Držim kako palce, kako se temu pesti, tako da bo to uspelo. Fige ne smete držati. Fige ne bom držal, dobro, ne bom. Leto 2017 je seveda leto predsedniških volitev, ne, v Sloveniji. Dosedanji predsednik, ne, Borut Pahor, že konec koncev od svoje izvolitve dela na tem, da bo ponovil še en mandat. Ja, da je čim bolj všečen ljudem, da se pojavlja v različnih vlogah,
Lev Duhovniški še ni bil. Ja, to najbrž ravno ne bo, ampak bil pa je pri papežu, tako da sliko s papežem pa bo lahko uporabil pred volitvami. To pa še je več vredno, kakor pa da bi glih prišel v duhovniško vlogo. Se v duhovniški vlogo bi se težko postavil, kolara si najbrž ne bi dal gor, maševat ne sme, v spovednico pa lahko gre samo na tisti na strani. Tako ja. Povejte, menda, ne? Menda naj bi se za položaj predsednika, predsednice potegovala tudi prva dama Nove Slovenije, gospa Novakova. Ja, verjetno, če stranka hoče delati reklamo za se, potem običajno tudi kandidira kakšnega svojega predstavnika. Ampak, kar zadeva predsedniških volitev, ne? Sicer morda danes res tako zgleda, ne, da je ta bitka že dobljena. Pa ni nujno tako, ne? Se iščem obraz, ki bi lahko premagal Pahorja, iščem. Recimo, pač, da se išče ta obraz, ampak konstelacija se lahko spremeni, zelo pomembno bo to, kakšni bodo ustavni sodniki, recimo, ne? Mislim, da strici, kako bodo odločili. Ja, kako, ali bo odločil gospod Pahor, ali bodo strici, kdo bo zdaj vse odločil. Tu se bo zelo videlo, kaj se bo zgodilo, ne? In potem imamo pa sledeči problem, ne? Zdaj, gospod Pahor, takšen kot je, ravno ni čist ne pomeri gospoda Kučana in pa njegovih sivih partnerjev, ne? Torej, del levega krila najbrž gospoda Pahorja pri volitvah ne bo podprl. Gospod Pahor točno ve, da je zmagal proti prejšnjemu predsedniku z glasovi desnice. Če bo v tem letu na ključnih položajih se zgodilo nekaj, kar desnemu političnemu polu ne bo povšeči, in če bo desni politični pol recimo imel več kandidatov in če še bo na levem političnem polu še kakšen kandidat, kar verjetno bo, ne, potem seveda prvič v prvi rundi se že lahko zgodi, da ne bo dobil. Čakamo drugi krog. In potem je vse odvisno od tega, kdo bo prišel v drugi krog, ne. In takšna konstelacija ugodna, kot je bila za njega pri prejšnjih volitvah, jih zdaj ne bo. Zdaj bo na nek način samemu sebi največji konkurent in svojim odločitvam, ki jih bo naredil. Takrat je pa seveda imel konkurenta, ki nam je bil znan, o katerem smo vedeli, koliko je ura. In z tega zornega kota in tako gledano, niso še volitve dobljene. In na koncu, ker je sva že prej rekla, da letos je leto sonca in petelina, ne? Torej vse dobro vam in vse vsem nam. Ne? Hvala lepa. In pa se vidimo čez teden, srečno. Najboljše izbire. Preverite ugodno ponudbo gotovinskih in stanovanjskih kreditov Nove KBM. Obiščite nas v najbližji bančni poslovalnici ali enoti Pošte Slovenije in skupaj bomo izbrali vam prilagojeno rešitev. Nova KBM. Želeli jih boste pokazati.